Pozdravljeni. Svarjenje je eno izmed duhovnih del usmiljenja. Svarjenje nekako spada k človeku. Že v prvi Mojzesovi knjigi, ko Bog ustvari človeka, ga posvari in pravi: ne jejte z drevesa spoznanja dobrega in hudega, tudi ne dotikajte se ga, da ne umrete. To pomeni, da je svarjenje usmerjeno k človeku zato, da bi bil obvarovan pred nevarnostmi za duhovno in telesno življenje. Tudi naš vsakdan, ki poteka sredi tega sveta, se vedno znova srečujemo z opozorili in svarili. Karkoli vzamemo v roke, nosi listek ali navodilo z opozorilom in svarilom. Če vzamemo otroške igrače ali igrala, če vzamemo gospodinjske aparate, delovne stroje, če poslušamo televizijske oddaje, karkoli, povsod so navzoča opozorila. Torej, opozorila so zato, da nas obvarijo in opomnijo na stvari, ki bi bile lahko nevarne. Zanimivo, zadnjič sem se povzpel na lestev in ob vznožju me je pozdravil listek, na katerem je bilo 49 opozoril, kaj vse se mi lahko zgodi, če se povzpnem na lestev. Potem sem se peljal proti Ljubljani in na 20 kilometrih je bilo več kakor 100 prometnih znakov. Pa sem rekel, ali je ta cesta res tako nevarna, ali smo ljudje tako pozabljivi, da rabimo nenehno opozarjanje in opominjanje. No, gotovo je zanimiv spomin na mladost, ko smo velikokrat sedeli okrog mize s starejšimi in starejši so pripovedovali, se pogovarjali med seboj o življenjskih zgodbah, o usodi enega in drugega človeka, kako je živel, kaj je delal, kako se mu je v življenju šlo, in otroci smo to zelo radi poslušali. Včasih so se umaknili, kadar je bila tema nekako težja ali so mislili, da ni primerna za otroke, ampak kljub vsemu smo poskušali zvedeti, kaj so se pogovarjali. No, včasih so bile tudi pravljice ali zgodbe. No, in gotovo je bil namen teh zgodb pridobiti modrost, kako naj v življenju ravnajo, da bi se jim pozitivno izšlo in da bi se izognili vsega tega, kar bi bilo negativno. No, in potem, ko sem začel prebirati svetopismo, sem ugotovil, da svetopismo govori na enak način. Tudi tam so opisane zgodbe ljudi, tako pozitivne kot negativne, včasih tudi čudne. Opisane so pa zato, da bi se mi iz njihovih zgodb naučili življenjske modrosti in da bi ravnali modro in dosegli cilj. Tudi Jezus v svojih prilikah in prispodobah govori enako in uporablja jih z enakim namenom, da bi naučil poslušalce poti, ki vodi v življenje. Včasih se pa zgodi, da je življenje lahko v nevarnosti, da se začnejo dogajati stvari, ki bi lahko zelo vplivale na življenje, telesno ali duhovno. In takrat ljudje ponavadi povzdignemo glas in tudi barva na obrazu se nam spremeni, ker so stvari akutne. In tako opazimo tudi v Svetem pismu. Tudi Jezus povzdigne glas, tudi Janez Krstnik povzdigne glas, tudi preroki. Pa ne zato, ker ne bi imeli svojih poslušalcev radi, ampak zato, ker jim želijo dobro. In če bomo tako sprejemali opozorila in svarila, potem se mi zdi, da bomo mogli razumeti, zakaj se Bog sklanja k nam, zakaj nam govori po prerokih, zakaj nam govori po ljudeh, ki nas imajo radi. Zato, da bi doumeli, kaj je prav in na koncu koncev dosegli polno življenja sredi tega sveta in tudi v nebesih.